Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Golf, letnik izdelave 2018, 141 tisoč provožnimi kilometri. Zadnji spušni lonec, brez poškodb, v odličnem stanju. Levo zadaj, razmete blažilnik, vse odlično ohranjeno. Zadaj prema, brez poškodb, brez korozije. Na desni strani, razmete blažilnik, vse odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo je brez poškodb. Zaščita podvozja na levi strani. Ter na desni strani vse v odličnem stanju, prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter razmetenje vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšeta ter razmetenje vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač ima nekaj pikic od kamenčkov ter manjših površinskih praskic. Praskice so le na spodnjem delu odbijača, nič hujšega. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatike letnik 2021, 7 mm profila. Prag vozila na levi strani, odlično ohranjen. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatike letnik 2021, 6 mm profila. Zadnji odbijač. Zelo dobro ohranjen, brez prask in brez poškodb. Platišče zadaj desno, manjša površinska praskica, pneumatika letnik 2021, 7 mm profila. Prag vozila na desni strani v odličnem stanju. Platišče spredaj desno, ena manjša površinska praskica, pneumatika letnik 2021, 7 mm profila.